Dragi otroci, tudi letos sem prišel k vam iz daljne Male Azije, da vam prinesem zvrhan koš sreče, miru in pravega veselja. Pa tudi na kaj sladkega nisem pozabil. Čez leto sem skupaj s svojimi angelčki z veseljem spremljal, kako ste bili pridni. A danes sem vas že obiskal in vam pustil darila, ko ste še spali. Pa tudi na šibo za tiste manj pridne nisem pozabil. Ah, ja, letos je vse malo drugače. Zato se ne moremo videti v živo. Bomo pa tudi tokrat prižgali lučke v starem mestnem jedru Črnomlja. Kaj ne, gospod župan? Tako je, Miklavž. Tudi letos bomo prižgali lučke. Seveda, na malo drugačen način prilagojen trenutnim razmeram. Vendar, nič manj slavnostno in nič manj pomembno. Še lučke bodo še bolj sijale in še lepše sijale. Letos smo se znašli v razmerah, ki jih nismo pričakovali. A kaj moremo? Se prilagajamo. Na občini kljub temu delamo, peljamo projekte dalje, seveda ob upoštevanju vseh ukrepov. Verjamem, da bo situacija enkrat konec in se bomo vsi skupaj lahko podružili in praznovali, tako, kakor smo se včasih. Vsekakor pa, da bo do tega prišlo, moramo upoštevati ukrepe in ravnati odgovorno. Samo tako nam bo uspelo. Tudi vi, dragi otroci, šola na daljavo, verjamem, da ni lahka, a upam, da se kmalu kaj zopet dobite v vaši šoli in za šolskimi klopmi. Do takrat pa pridno upoštevajte ukrepe in poslušajte svoje starše. Še bolj kot ponavadi. Ah, kaj pa govorim? Saj vem, da ste pridni, kaj ne? Ravno zato vam namenjamo predstavo, ki jo je pripravila knjižnica Črnomelj in se bo odvrtela v nadaljevanju. Uživajte v predstavi, po njej pa gremo skupaj prižgati lučke. Lepo pozdravljeni, dragi otroci. A ste za novo pravljico? No, potem pa se udobno namestite. Pa lepo tiho bodite, da bo pravljica prišla do vašega srca. Poglejte, to so čarobna vratca od Butaja, s katerimi bomo skupaj stopili v svet Kamišibaja. Povedala vam bo meni zelo ljubo belokranjsko pravljico z naslovom Jež, miška in lisica. Nekoč sta živela ježek in miška. Skupaj sta potovala po svetu in nekega dne se je zgodilo, da sta zavila v gozd in sta tako hodila. In potem sta naenkrat na tleh zagledala nekaj rumenega. Ojoj, le kaj bi to bilo? In sta šla bližje. Na tleh sta zagledala ogromen kos sera. Joj, kako sta bila miška in ježek vesela. Bila sta zelo, zelo lačna.
in sta ga začela vohati. Kako lepo je dišal sirček. Pa je rekel ježek miški: "Veš kaj, miška, najbolje bi bilo, da tale košček sira začneva gristi vsak pri enem koncu in bova grizla in grizla in grizla in ko bova prišla do konca, bova oba lepo sita." Miška pa je bila jezna in je zacvilila: "O, ježek, ne, to pa ne bi bilo pošteno. Ti si večji kakor jaz in bi pojedel več sirčka kakor jaz." In tako sta se začela dobra prijatelja prepirati. To vse pa je poslušala lisica, ki je bila skrita tam za grmom. Je prišla lisica in je rekla: "O, nikar se ne prepirajta, ljubi ježek in miška. Veste kaj, jaz vama lahko razdelim sir." "A res? Kako pa?" je vprašal ježek. "Nič lažjega, stehtala ga bom." "A stehtala?" "No prav," je rekel ježek. In lisica se je takoj lotila dela. Je v gozdu našla prav primerno deščico in pod smreko je našla lep zelen storž. In je storž položila na tla, nanj je dala deščico in tehtnica je bila nared. Miška in ježek sta samo gledala, rekla pa nista nič. In potem je lisica vzela kos sira in ga razlomila na dva dela. Ampak veste, lisica je zelo zvita in je zanalašč kos sira razlomila tako, da je bil en košček večji od drugega. In potem je oba kosa sira položila na tehtnico. In ojoj, kaj se je zgodilo? Večji kos sira je jadrno zanihal navzdol, manjši košček sira je poskočil navzgor. Ajoj, kaj bo pa zdaj? Je zacvilila miška. Lisica pa je bila zvita in je rekla: "Oh, nič ne skrbi, miška, kar takoj zdaj bom tole uredila." In kaj je naredila lisica? Vzela je večji kos sira in ga je lepo odgriznila. Ampak veste, odgriznila ga je tako, da je bil zdaj ta košček sira spet manjši od tistega od prejšnjega. In potem je to počela ta zvita lisica kar naprej. Je odgrizovala enkrat en kos sira, drugič drugi kos sira, en kos sira, drugi kos sira in na koncu se je zgodilo, da na tehtnici ni ostalo prav nič. Miška in ježek pa sta čakala. Čakala in čakala in ježek je bil že nestrpen in je rekel lisici: "Nekam dolgo že tehtaš, lisica, pohiti že vendar." Miška je pa tudi rekla: "Pohiti že vendar, sita sem že tega čakanja." Lisica pa je bila zelo sita in je rekla: "Jaz sem pa sirčka sita." Ja, tako je lisica požrla ves sir in izginila v gost. Miška in ježek pa sta bila zelo žalostna in sta jokala. Dolgo časa sta jokala, potem pa se je miška spomnila, da ima v svojem nahrbtniku lešnik. Ježek pa se je spomnil, da ima v svoji torbi jabolko. In sta lepo pomalicala. Zdaj sta bila njuna trebuščka lepo polna in sita. In zato sta bila dobre volje. Ko sta pomalicala, sta razmišljala, le kaj bi zdaj počela. Potem
pa sta se domislila. Hitro sta stekla k tehtnici in ugotovila, da je lahko tehtnica odlična gugalnica. In sta se gugala in gugala in gugala in bila srečna in vesela. Počil je lonec in pravljice o ježku, miški in lisici je konec. Tako, vratca Butaja so se zaprla, ampak komaj čakajo, da se ponovno odprejo. Upam, da se kmalu kaj vidimo tudi v živo. Adijo! Miklavž, nasvidanje, ampak se vidimo zopet drugo leto, kaj ne da? Seveda se vidimo, župan, v živo! Ha, ha, ha! Adijo, otroci!